Živijo, pozdravljen v nov posnetek na džungli. Jaz sem Tjaša Kramarič in danes bomo govorili o Božiču. Like, subscribe, share in ja, upam, da vam bo pač ta posnetek všeč. V glavnem, kaj jaz delam vsak božič, je to, da sem z družino in letos sem rekla, pač, da grem nazaj v Francijo pogledat mojo družino, ker pač sem se preselila nazaj v Ljubljano in moji so v Franciji. Vsako leto je pa res, da pač skupaj gledamo božične filme, mislim, da tudi vi. Vsako leto mi je najboljše gledati sam doma pač se vrti tako vsako leto pač po televiziji, a ne? In imamo vsi to navado gledati to družinsko. Sunny! Yes! Nothing would thrill me more greatly than to shoot you. Jaz sem itak pogledala vse sam doma, enko, dvojko in trojko, ampak najboljši meni se zdi, da je bil ta prvi. Pa se že malo začne vleč, ta ne? You filthy animal! To sam doma mi je tako the best, ampak pol z časom mi sploh več ne rata tako smešno, a ne? Ker pač v bistvu že vsi poznamo te njihove fore in kaj se bo zgodil, ampak vseeno je pa še vedno tako zanimivo to gledati, ker pač to so taki družinski pač filmi, a ne? In pač valjda z družino moramo to pogledati. Mislim, da sam doma je nek ritual zdaj ratov. Jaz mislim, to sem tudi polet že gledala, tako da ja, sam doma je the best movie, pač the best movie. Kaj pa tep, a je všeč? Meni je the best drugač The Grinch, je res, da The Grinch je tako ful poseben, on je res tak zanimiva, ne vem, zelena stvarca, sploh ne vem, kva je on. Oh, wow. That's more like it. V bistvu, in mi je ful všeč, ker je tak ful drugačen in je res, da da kako izstopa od vseh ostalih. In to je the best, res. Pač to je tak božični film, te spet, a ne? Action! Jaz mislim, da meni je the best, pač jaz sem oboževalka drugač risank, a ne? In vse Disneye sem pogledala, vse, tako da jaz mislim, da The Grinch risanko morate tudi pogledati. V bistvu jaz sem pogledala tole nedolg nazaj, tako da morate tudi to pogledati. Meni se božič začne že zdaj, jaz bi že zdaj ukrasila pač moj dom in dala si svečke, pržgala si, ne vem, pač te Christmas movies, a ne. Drugač pa, ja, a ne, novembra, jaz mislim, da je novembra že čas za božič. Drugač the best, Mickey's Christmas Carol, drugače sem oboževalka risank, tako kot sem že povedala. In tako da jaz mislim, da morate tudi to pogledati, sploh pa da je neka prereditev, meni se zdi. In tako da original je Christmas Carol, ta je pa prereditev in je pač risanka za vse. Tako da jaz sem oboževalka risank, tako da morate tudi vi to pogledati, bomo dalj tukaj. Ne, kako se to reče? Aha. Ok, boste dali Tjaša, ki ne zna govoriti slovensko. Ok, drugače smo meni bucket list, kaj vse jaz moram pogledati, ker jaz veliko filmov sploh nisem pogledala. Tako da v bistvu jaz hočem pogledati Božiček 1, 2, 3. Veliko sem slišala o tem filmu, pač o teh filmih, ampak nisem pa sploh imela prilike še sploh pogledati jih. Še sploh. Christmas Chronicles, to sem tudi veliko slišala o tem, ampak nisem sploh še pogledala, ker pač meni veliko filmov tako, eni so ful znani, te bom ful pogledala, pol pa slišem v enem filmu, pa sem tako meh, mogoče mi ne bo glih všeč. Potem pa imam še The Elf, tudi ne vem, kaj je to, ne, veliko takih pač filmov, ko sploh, ne vem, ali pa sploh nisem slišala o njih. It's coming in town! Santa! Oh my god! Jaz, ko začnem film gledati, ok, jaz ga prvo dam, a ne, in valjda pol dam na pauzo in pol grem si po vročo čokolado in pol grem nazaj in pol že spet nekaj pozabim in se grem malo pokrit in pol dam na pauzo. Tako da na vmes jaz naredim tako 100 stvari, ampak ja, pol pa itak moram imeti zraven kokice. The best, a ne? Kokice, vročo čokolado ali pa čaj, tako da res, da je sproščeno in da lahko si pogledam svoj film.
Upam, da ste uživali z mano na mojem prelepem belem kavču. V bistvu, kaj hočem še, da naredite, je, da like, comment, subscribe in sharejte, če vam je ta video všeč. In pa se kmalo še kaj vidimo, ne? Čau, čau!